Živijo, tukaj Valentin. Danes je en tak oblačen, deževen dan. Ravnokar je spet začelo rositi. In taki dnevi na marsikoga vplivajo precej depresivno. Tudi jaz sem precej občutljiv na vreme. Bi na takšne dneve najraje kar cel dan spal. Skratka, zračni tlak oziroma pritisk vsekakor tudi vpliva na človeka, kjer imamo tudi v nas, v našem telesu, tlačni sistem, krvni obtok. No, so pa tudi določeni občutki teže. So določene energije, občutkov, čustev, ki se nam zdijo zelo težke. Eden izmed značilnih v tem smislu je občutek depresije, občutek žalosti, ko smo potrti, ko se nam nič ne ljubi, ali občutek skrbi. Takrat imamo občutek, kot da je naše telo težko kot iz svinca in bi najraje samo ležali, počivali. Vemo, da imamo kup stvari za postoriti, ampak ta občutek nas drži nepremične, nas omejuje pri gibanju, pri premikanju, pri tem, da bi uresničevali svoje cilje. Zakaj so torej ta čustva lahko tudi tako težka? No, čustva, ta energija, ki jo proizvaja, jo pretvarja iz fizične snovi, iz snovi našega fizičnega telesa in ima tudi svojo maso in svojo težo. Ko se ta energija nakopiči, se povečuje tudi ta občutek teže. In zato, ko nekako akumulirana energija v skupni svoji masi preseže določeno maso fizičnega, dobi vpliv nad nami in nas začne tlačiti navzdol. Zato je pomembno, da smo pozorni na to, ko začne v naši notranjosti ustvarjati neke konflikte na osnovi nekih nerealnih, polarnih, iluzornih prepričanj. In ko nam na ta način začne srkati življenjsko silo iz našega fizičnega telesa. Bolj ko dopuščamo, dalj časa, ko dopuščamo, da nam ponuja neke nerealne misli in da tem mislim sledimo, več energije počrpa iz našega fizičnega telesa in jo pretvori v to umsko energijo, ki jo mi čutimo kot čustva oziroma občutki. Vso to energijo pa mi seveda lahko tudi vrnemo nazaj v naše fizično, v svoj izvor in na ta način se opolnomočimo. Postanemo zopet notranje stabilni in si povrnemo moč in sposobnost, da svoje življenje usmerjamo proti cilju
ki ga želimo doseči. To, kako se osvobajati od teh umskih energij, s kakšnimi orodji je možno učinkovito preprečiti to ropanje naše življenjske sile fizičnega telesa iz strani parazitskega sistema, ki mu rečemo oziroma umsko-zavestni sistem. Te podrobnosti razkrivajo dokumenti, audio in video posnetki globalnega gibanja Destiny oziroma Equalife Foundation. V povezavah v opisu tega videoposnetka vam bom prilepil bližnjice do spletnih strani in odličnega spletnega tečaja Deep Light, ker boste dobili te ključne informacije za to, da se boste osvobodili tega občutka teže, teh težkih, mučnih energij, ki vas omejujejo v življenju, in da boste zopet postali svobodni, polni življenja in zmožni ustvarjanje realnosti, kot si jo želite. Zato si le pogledajte te povezave in se vpišite na ta brezplačni uvodni spletni tečaj, ki se imenuje DIP Light. Hvala za posluh in nasvidenje.